No, se mi smo že vse povedali, se nasmejali, ne, pojedli še nismo. Ne, še, ker mene dovolijo. Ja. Živjo! Danes sta z nami Alenka Košer in Petra Kordaš. Živjo! In tema pogovora je Rebekina druga najljubša tema, prehrana. Ne, danes sem jaz v bistvu prav vesela, zaradi tega, ker sva z Andrejo povabili v goste dve osebi, ki jih mi dve zelo spoštujeva. Jaz recimo osebno Alenko Košir poznam že celo svoje življenje, že ker sem bila mlada pa neumna, zdaj sem samo še mlada. In v bistvu res njena nasveta zelo, zelo spoštujem. S Petro v bistvu tudi poslovno sodelujemo in odkar sodelujemo, moram priznati, da tudi bolj intenzivno vse skup spremljam in verjamem, da sta vidve tisti osebi, ki boste znali dati prave, koristne, konkretne informacije. Sploh takemu, ki sem jaz, ki če lahko povem po pravici, ne, da nekaj več kot očitno v življenju delam narobe. Celo življenje od, po mojem, mojega 15. leta hujšam. Jaz od 15. leta hujšam. Mene je že moj oče, ki sem bila v bistvu še najstnica, zavrkaval, da jaz sem že izginila, pa sem se povrnila nazaj v isti obliki. Zaradi tega, ker se mi zdi, da ne mine ponedeljka, da zdaj pa res, zdaj pa res začela. Vse žive dijete sem že sprobala, vse dijete so mi pač prinesle jojo efekt nazaj, ne? Tako da plus tist, še plus 2-3 kile dodatno. Tako da dejmo od začetka, ne vem, Alenka, lahko pri tebi začnemo. Kaj, prvo, kako, kaj jaz delam narobe, da cel življenje hujšam? Po moje, če bi jaz vedela ta odgovor, bi dobila Nobelovo nagrado. Zakaj? Zato, ker jaz bi najprej vprašala se, zakaj ti hujšaš? Jaz tebe, recimo, jaz te res celo življenje poznam, ampak meni se ne zdiš ti oseba, ki bi mogla hujšati. Razumem? Ne, dobro, to razumem, kar mi zahočeš zdaj povedati. Ampak predvsem gre za to, da ne obdržim, oziroma bom tako rekla, no, vse, da ne bo slučajno narobe razumljeno, ne obdržim tiste neke svoje željene teže. Non-stop niham. Dej va tako reč, da non-stop niham za svojo težo. Mogoče tvoja željena teža ni tvoja idealna teža. To je prva stvar, ki bi mogoče, okay. Ki se meni zdi ful pomembno, da mogoče o tem tudi malo danes govorimo. Uh-huh. Yeah. Mogoče vsem se lotevaš teh izzivov, a ne, teh diet na nek način, ok, zdaj se bom držala 3 mesece, pridem do cilja in potem lahko spet vse naprej počnem. A ne? To je približno to, ker če bi športnik rekel, 3 mesece treniram, imam formo, zdaj pa meni treba več trenirati. Res je. A ne? Se pravi, najdeti moraš način prehranjevanja, ki te bo obdržal na tisti tvoji lahko zdržuješ, ne? Ja. Ne, da, okay. da greš ti v nek ekstrema. Ne? Mi se ponavadi lotevamo nekih diet, zato ker želimo zgubiti, ne vem, pač pa nek kilogramov, pa kilogramov ja. Maščopa. Ne? Ja. In pač to naredimo, da smo v deficitu, kaloričnem deficitu, druge poti ni. Zdaj, kako prideš ti v kaloričen deficit, obstaja milijavžend diet. A ne? In vse bojo delovale, če boš ti v kaloričnem deficitu. Samo ne boš pomogla obdržati te teže, ker dejansko to ni to način prehranjevanja, ki ga moraš usvojiti. Mene pa všeč ta misel, ki si rekla, da je razlika med želeno pa idealno težo pa to, kaj te paše. Ne? Ker se mi zdi, da v teh časih smo vsi obsedeni, zdaj bom šla spet pač na Instagram, ne? Ja. Tam gledamo, tam je neka podoba, ideal, tako mora biti, ampak v resnici se moraš ti sam dobro počutiti v svoji koži. Ne? Se to si ti nedolg nazaj napisala na svojem Instagramu. Ne? Tako da, a je to v bistvu ena od največjih napak, ki jih delamo, da se oziramo na trende, da gledamo, kaj drugi jejo, kaj drugi delajo, namesto da bi v bistvu vse prilagodil, no, na nek način. Ja, jaz mislim, da je treba začeti mogoče gledati na stvari tudi malo drugače. Ne? Jaz verjamem, da ki si mlad, ti je pomembno, kako zgledaš. Pač, ja. Dobar, to je logično. Ja, to je logično. Vsi šli čez 100. Vsi smo šli čez 100. Mislim, se tudi, ko si star, ti je pomembno, kako zgledaš. Ne, pomembno. Ne, to... Ampak začne se... Zdaj še počutje tisto, kaj zdaj, je. Ne? A ne, ko si mlajši, ti lahko delaš neumnosti. Ti lahko se ne prehranjuješ čisto idealno, ne spiš toliko, pa je telo toliko zmogljivo, a ne? Tako je še v takem stanju, da se da tako hitro regenerira. Naprej, ne? In gre. In se ti še okej počutiš. Rečeš, je, kako to se takrat sem bil pa na tej dieti,
pa sem se, pa sem skušala, pa ful sem se dobro počutila, pa nič ni bilo narobe. A ne? Zdaj sem pa 40 ali pa 50 ali pa 60, pa to več ne deluje. Zato, ker ni v redu to dieta. Ker si se ti totalno izčrpala s to dieto in v naših letih se pa teh igrc več ne moreš iti. Organizem pa če mogoče se sam navezala, ker si ful dobro povedala, Linka. Pač v tretjem življenjskem obdobju oziroma že prej, pač naši organi se starajo, ne? In tako kaj je Alinka rekla, mi se lahko igramo tam okrog 20-ga leta, z lahkoto shujšamo. Tri dni zvečer ne ješ, ja, ne? Pa gre kamo in kaj gor. Gremo ob 3 spat, ni problema ustati ob 6, se učiti do 3 po noč, ob 8 ustati, ja, funkcionira normalno. Ampak jaz sem enkrat ful dobro. Kaj to pomeni? Ja. Pač, vse se ful grozen sliš, ampak po 40. letu poteče garancija, ne? No, ja, no, no, grozen se sliš, pa jaz ti povedala. Ti bi dala jaz garancijo. Ja, da je stvari, da pač naši organi se starajo in je pač bolj treba poskrbeti za krepitev telesa, bolj gledati na naše počutje, na našo energijo, kako se počutam, ker posledično bom tudi lahko zaradi tega v boljši formi. Ok, kako vidite vidve same sebe? Kako ti vidiš Petra sebe? V kakšnem smislu, če mi lahko nečko bolj tako? V smislu svoje postave, svojega izgleda, svojega počutja, svojega gledanja. To si prehranska svetovalka, ja. Veš, kaj vnašaš vase. Ja. Si krši, mislim, delaš napake, ne delaš napak. Ja. Povej, to vsi smo jih delali v mladih letih, tudi jaz sem pred leti vodila skupinske vadbe in tako naprej. Jedla pač po nekih protokoljih, se redila, v bistvu se tudi slabo počutila, ker sem preveč iztrošila svoje telo. Nisem imela znanja, ampak jaz mislim, da tisto, ker v bistvu ti sam dobiš izkušnjo, skozi v bistvu nek proces lažje pol tudi svetuješ drugima. Ne? Ok, zdaj kar se tiče, ja, mogoče se lahko navežem na eno pač situacijo, ko sem pač rodila svojo hči pred pač 4 leti, je bilo pač sem pač dojila, ne? In sem se ful slabo počutila, ker sem se v bistvu prekomerno prehranjevala, zjutraj sem se v bistvu zbujala, ne vem, utrujena, noge so me bolele čez dan in tako naprej. In ko sem pač pogruntala in šla mečkan v raziskovanje, kako deluje naš živčan sistem, pač kako v bistvu bi mogli vsi sami sebe, pač vsi ljudje na tem svetu sebe hraniti tam nekje v dopoldanskem času, pa po recimo zvečer, ko to stvar pogruntaš in ko daš telesu prava navodila, se začneš drugače počutiti, ne? Recimo zjutraj rabimo energijo, rabimo pač nahraniti svoje celice, rabimo zakurt svoj motor, da lahko normalno funkcioniramo, ne? Pač popoldan, pa v bistvu proti večeru se pa naše telo začne avtomatično izklapljati. Pač ja, izklapljati, regenerirati, rabimo dati pravo navodilo, da se bo pač naše telo lažje razstrupljalo po noči in tako naprej, ne moramo se zjutraj oziroma zvečer najesti, ko prijemo domov, ne vem, ob 6, 7, a ne, padati v hladilnik, ker v bistvu se naše telo ne bo dobro razstrupljalo in posledično bomo imeli slabo energijo. In jaz sem to pogruntala. Okay. Testirala na sebi. In jaz sem dobila, tako bom rekla, v enem mesecu, ful več energije, boš počutila in na ta način se prehranjujem tudi danes. Ampak pravi, ti si tudi bila v tej fazi, ne? Da nekaj časa ješ, potem pa se nehaš prehranjivati. Ne? Jaz sem po moje probala vse diete. Ti si svetu, probala diete. Ampak bolj v smislu pač že kot otrok. Kot otrok sem bila nekako povezana s tem, ker je moja mami se celo življenje ukvarjala z tem, a bo skušala, ne bo, jo, ne. Posto, moje dve sem zdaj že v štartu pa zafrknila. Ker ne dela ta druga, ker sem vidi ta moje kalkulacije take in drugačne. Se pravi, še Jana, Sija, oprostite, očitno boste tudi vi dve hujšale. Tako da jaz sem takrat bila sem v ritmični gimnastiki, kjer je zelo pomemben, da si ekstremno tenek. Ne? Potem imam v manekenstvu, sama veš, Rebeka, kako je tam. Ne? Jaz sem bila dejansko vedno na meji, a me bojo spustili gor na tisto pisto ali menavjo. Ne? Pač ja, toliko taki so bili standardi. Da si lepo športna postava, ampak ne dovolj za gospodne perilo. Ampak ko si mlad, to pač, ne, so ti stvari, ki so ti pomembne. Ne? Tako da po moje sem probala vse možne, vse, kar obstaja. Po moje, okay. Vse, kar obstaja. Ne? Kjer je bila pa najbolj drastična in najbolj, ko zdaj nazaj gledaš, mogoče neumna in bi jo vsekako razsvetovala. Vem, da je bilo včasih, so bile neke diete, kjer so jajčna neke dieta. Točke. Točke, to sem tudi točka.
točke, se pravi, lahko si, ne vem, zdaj sem zmislila, ker sem spala, lahko si pojedel 20 ali 40 točk in pač vsako živilo je imela neki točki. Ampak se to je tako nekako kot kalorični vnos, verjetno, ne? To je to. Verjetno, to je pač samo, da imaš v točkah, pa je lažje pol reči. Skratka, vse, enemon, točke, jajčna dieta, keto dieta, CKF, kaj še bilo, sadje, da ješ samo... Ločevalna dieta. Zeljna juha, a ni bila zeljna juha? Zeljna juha 14 dni. Ja. A ni bila neka z nekim javorjevim sirupom tudi? Ja, ja. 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 Javorjev sirup, pa nek, neka paprika si nekaj dal, ali nekaj, mislim, res, ker tako nazaj pogledaš, rečeš, oh moj bog, oh moj bog, ne? Ja. Tako da, jaz na koncu vidim, da vedno se vrnem na tisto klasiko. Vedno se vrnem na klasiko, se pravi zdravo prehranjevanjem, nenažiranje, vsega, vzga pomal, bi rekel. Na francoska, manžri, ne, sam. Manžri, francoska dieta, ja. Jaz bi prosila, če lahko zdaj konkretiziramo stvari. Dajmo konkretne nasvete, meni, našim nepremagljivim in tako, glede na to, da vidve imate res veliko izkušenj. Vse, Andreja se vama tudi lahko kar pridruži za temi izkušnjami zdravega prehranjevanja. Kaj jest? Kaj jest? A je res to, da vsega pomalem, se pravi, od, te, be, recimo, bela moka Jane, kruh Jane, testenine Jane, ker jaz recimo sem v percepu, ne? Eni mi razlagajo, bok, ne daj stran od tega, drugi mi razlagajo, ja, vsega rabiš pomalem. Ja, jaz bi tako, mislim, zdaj ne vem, koliko se boste goste strinjali, ampak jaz tukaj ločam dve stvari. Nekdo, ki si želi spremeniti način življenja, jaz absolutno mislim, da ni pametno, da ti že v štartu rečeš, ja, lahko si prvoščen kruh, lahko si prvoščen sladkarije, lahko si pač v fazi, ko ti spreminja življenjski slog, se mi zdi, da se moraš striktno držati zastavljenega. Ja. Ne vem, če pogledam sebe, jaz se že 13 let pač dokaj zdravo prehranjujem, vsak dan pač telovadim, se gibam, jaz si lahko v petek zvečer prvoščem, ne vem, pavlovo torto, ker vem, da jo bom, da jo potem še 3 mesece več ne bom jedla, da jo bom skurla. Ne? Mislim, jaz mislim, da je prvič o tem razlika. Ne? Kako je zvoljena? Je drugače res. Ja. Čist banalen primer. Pač, jaz se tudi nekako tako držim in včeraj mož pri nas prinesel domov, ker je bilo pač Valentinovo tortice in smo pač jedli zvečer tortice. Ja. Ne? Okay. Ja, uprosti, ampak skuš živeti v nekem... Daj, prosim, vse ti me podpri. Rebeka, ne. Non stop živeti v nekem, tega pa ne smem. Ne, se ne gre se ne. Za to, ampak v bistvu, če se probam nekako prav izraziti, jej, v bistvu se vpraši, kako se želim počutiti naslednje 3 ure, ko bom pojedla to. A hočem imeti dovolj energije, kaj pred mano, kakšne situacije bom imela čez 3 ure, s čim se bom soočala, a rabim biti zaspana, ali rabim imeti energijo. Tist, kar mi da energijo, so ponavadi pač zelenjava, sadje, polnovredna žita, ne? Bel kruh, kajzerca, ne? Ali pa kakšna mortadela, se me bo pač zanimala. In čist povem iz prakse, ne? Če imam, ne vem, nek sestank čez 2 ure, ko pač rabim razdela določene stvari, ne? Kaj ti misliš, Alenka? A ne, ja. Jaz mogoče malo drugače. No, kaj te vem, da ti drugače, zato... Zdaj tako, a ne, filozofiji zdravega prehranjevanja, a ne, zdravo se pa jaz pa ne smem uporabljati, a ne, moram uporabljati termin uravnotežno. Uravnotežno, imaš prav, ja. Ker zdravo je tako, ne, to, kar je zdravo zame, ni zate oziroma za koga drugega, ne. Teh filozofij zdravega prehranjevanja je ogromno. Skoraj toliko, kar ljudi, a ne. Kaj dejansko hrana človeku nudi, moramo vedeti, da hrana nam omogoča rast, razvoj, obnovo, krepi zdravje, skratka, to so te neke funkcije, ampak zdaj konkretno, a ne, se boš rekel, ja, se to se vsi strinjamo, ne, in po moje, ne glede na to, katero prehransko filozofijo obereš, vsi se na konc strinjamo, da hrana nam more dati energijo, obnavlja telo, ne, se pravi, tle moramo mi ločiti, pač po moje dve stvari. Po eni strani nam hrana da energijo, se pravi, moramo zagotoviti dovolj goriva. Če pogledaš, recimo, da zdaj to primerjam z avtom, ljudje si to lažje predstavljajo. To je bencin, a ne? Kaj nam da energijo? Marsikej, a ne? Lahko tudi neko živilo, ki velja za nezdravega, nam da energijo, a ne? Zdaj, kakšen bo ta proces presnove
te energije. Koliko se nam bo zdaj cukor na hit dvignil, pa spet padel, pustimo to. Ampak večinoma ljudje ne razumejo tega, da je hrana energija in da je hrana tudi gradnik. Se pravi, če mi avto udarimo, pa tankamo bencin, ne bo blatnik zrastel. Mi moramo blatnik popraviti z drugim materialom. In hrana je tudi zelo pomembno, se pravi, hranilne snovi, ki jih mi uživamo, to so beljakovine, vitamini, minerali, vlaknine, esencialne maščobne kisline. A ne? To so hranila, ki jih mi moramo vnesti. In zdaj, če mi zagotovimo samo dovolj energije, dovolj kaloričnega vnosa in ne zagotovimo telesu, da dobi tudi te hranilne snovi, potem s časom začne telo propadati. Zakaj? Ker se ne more obnavljati. Tako. In zdaj, če mi znamo to ločiti, balansirati, ne? In če mi vemo, da ko gremo na dieto, moramo kljub temu, da znižamo kalorični vnos, a ne, moramo še vedno vnesti vse beljakovine, vitamine, minerale, vlaknine in tako naprej. In če mi to znamo narediti z tem, da pojemo še kos torte čez dan, je v redu. A lahko se navežem na kus torte, ja. Mi je fajn, ker smo tole razdelali, ko si dobro povedala. Super. Dejansko v bistvu, ja, in pač so bile tiste tortice zvečer in jaz sem jedla ob 12 neko solato, tako polno nekih žitot in tako, ajdove kaše in stročnic in tako, super, uravnotežen obrok, ampak sem bila res ob 6 že kar konkretno lačna in pol one torte. No problem, smo pojedali. Jaz sem se toliko dobro počutila. Dobro? Ja. Ja. Ful mi je bilo fajn, ampak verjamem pa, da če bi ob 3 pojedla še neki, ne vem, mogoče kakšno tako, predvsem kaloričen obrok, bi se mi pa lahko recimo... Čakaj, ni te zapacalo zdaj, ni te ta torta napihala. Ni me, niti zjutri nisem čutila nič kaj konkretnega, tako. Ja, ker se to z užitkom pojedla, včasih to. Pač vem, kaj to meni naredi, če bi bilo pač to skozi, ampak ker je bilo pač tako, mi je bilo ful dobro. Ok, kaj si danes jedla za sajtrk? Danes sem pojedla 3 jajca. Pa prosino kašo, zraven. Tako da... Jaz se spomnim, da si ti, Alenka, men enkrat rekla jajca, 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 jajca. Jajca so, zdaj pač ne, vegan se ne bo z mano strinjal, ne? Ampak jajca vsebujejo beljakovine, ki imajo zelo visoko biološko vrednost, pač tako je. Ne? To pomeni, da jih naše telo, to kot jih pojemo, lahko praktično izkorista. Ne? Obstajajo tudi še druga živila, ki imajo beljakovine z visoko biološko vrednostjo. Različne vrste mesa, potem stročnice, recimo, ne, soja je zelo visok tle. Tako da pač mlečne beljakovine. Ja, čeprav tle spet se bo verjetno kar nekaj prehranskih strokovnjakov ali pa pač, ne, kako bi temu rekla, se ne bojo strinjali z mano, ampak po kakorkoli gledamo, pač raziskave kažejo, da so mlečne beljakovine. Če nimaš laktoze, ni nič narobe z njimi. Aha, če nimaš intolerance na laktozo, to se pa da še. Okay. Tako da... Zanimivo. Mislim, v bistvu, ima sta vidve isto mnenje? Glede mlečnih izdelkov? Ja. Jaz ne. Ne, no jaz prosim, ne, povej, jaz deli ne, ne konsumiram že 10 let. Okay. Ker v bistvu, bom rekla, pač sem čutila, da sem bila od znotraj, nisem bila takrat v redu, no. Ko sem jih izločila, sem zelo hitro zanosila. Tudi recimo zdaj vidim, ko delam pač strankam, ko prihajajo k meni, recimo, ko imajo ginekološke težave in tako naprej, ko dajo pač mlečne izdelke in težave z mehurjem in urogenitalno vnetje in tako naprej. Tega je ogromno. Zato, ker pač ljudje se velik prehranjujejo in z mlečnimi izdelki in prekomerno je teh lepkov v prehrani oziroma pač teh žit, pšenice, rafineriranih v bistvu in nerafineriranih pa sladkorjev, ne. Tako da v bistvu se vidijo razlike skozi prakso, pač povem, kaj se zgodi, ko pač ženska da mlečne izdelke ven, kako v bistvu rata bolj zdrava, bolj vitalna, manj je vneti oziroma se popolnoma izničijo. Tako da pač za tem stojim, tudi recimo jaz vidim razliko, ko je kdaj situacija in pojim pač mlečno, pač ampak ne gre za to, da, ljudje, da ženske ne znamo ali pa ljudje ne znamo uravnoteženo oziroma balansirati, veš, da mogoče, da pretiravamo skos, ne. Če bi vsako stvar delo uravnoteženo, ne bi bilo diet treba, ne vem. Ampak verjetno je pa to problem hormonov, ne. To je vse med sabo povezan, ja. Sej pač... Začaran krok je to lahko. Črevesje in pač ja, vse skupaj. Kaj boš rekla? Je.
Jaz pač tle imam drugačno mnenje. Sama sem bila tudi, po moje, tudi 10 let ali pa mogoče celo več, sem omejevala mlečne izdelke. 2 leti sem bila čist brez, zato ker pač sin imel alergijo na mleko, jaz sem ga dojila. Imel tudi alergijo na jajca, se pravi v tem času nisem jedla ne mleka, ne jajc. In potem seveda vsa ta fama okrog mleka sem pač tudi jaz zamenjala, začela posegati po teh rastlinskih nadomestkih in tako naprej, kar nekaj časa. Imam pa mlečne stvari zelo rada, tako da sem se prekršila, ampak večinoma nisem jedla. A ne? Okay. Ko sem začela nazaj jesti, nobenih težav, super se počutam. Jaz dejansko lahko rečem, da se super počutam. Je pa res, da uživam mlečne izdelke z manj maščobami, ne? Ker vse te maščobe, ki so v mlečnih izdelkih, recimo v serih, niso glih najbolj priporočljive. Ne? Ampak je v prsirih razlika, uživa zorjene, sveže sere, ne vem kako. Bolj se jih izogibam. No? Dejansko ne pojem ne jem veliko serov. Jem pa bolj izdelke, kot so skute, posnete in tako naprej. Recimo jogurte z več beljakovinami. Koliko brokov recimo imaš ti, Alenka, dnevno in koliko brokov imaš ti? Ti si tudi športno zelo, zelo aktivna. Se pravi, kaj v bistvu ješ čez dan in kaj ti, Petra, ješ čez dan? Kako se prehranjujete? Jaz jem načeloma po moje 3-4 do 5 obrokov, čisto odvisno. Okay. Nimam tako, da bi zdaj rekla, ob tej uri moram jesti, da gledam na uro, tako. Pač pojem vedno zajtrk, vmes, če sem lačna pred kosilom, kakšno malenkost pojem, kosilo. Kaj pomeni kakšna malenkost? Ali lahko je to ali sadje, ali ne vem, pač neko tako stvar vzamem. Okay. Jogurt, ne vem. Odvisno, kaj sem jedla prej. A ne? Zelo gledam, jaz predvsem gledam na to, da čez dan zaužijem dovolj beljakovin, da ne grem s kaloričnim vnosom v nebo, da uživam recimo dovolj vlaknin, da pojem nekaj maščob, a ne? Pri maščobah pazim. A ne? Tle se je, mislim, da se zdaj s temi zdravimi maščobami je šlo majčkano en spet ekstrem. Ja. A ne? Zdaj se to pa so zdrave maščobe, zdaj pa pojemo tega 1 dl olja. Ja ne, 1 dl olja je... Deci olja. To kalorij spet, ne? Je 900 kalorij. Ja. To je polovico tega, kar lahko čez dan poješ. A ne? In zdaj... Se moraš odločiti, ali boš deci olja spil, ne, ali boš dober kosil si naredil. Tako, točno to, ali boš pa kosil pojedel. Ne? In to ljudje ne vzamejo za kupa. Ne? Tako da, jaz mislim, da tle na splošno svetovati je lahko zelo triki. Ne? Ker vsak je drugačen. Kot prvo je pa pomembno, da imamo dovolj gradnikov in dovolj energije. To je res po moje najpomembnejše. Zdaj pa, a to mi dosežemo s tem, da izločimo mlečne izdelke, da izločimo vse mesne izdelke, da izločimo ne vem kaj, to je pač posameznikova odločitev. A ne? Je pa res, da je problem ta, ker recimo nekdo pač ne pusti mleka, glutena, nekdo ne pusti mesnih izdelkov, nekdo ne pusti ne vem kaj. In ko ti na koncu od vsazga tega strokovnjaka vzameš te nasvete, jih daš skupaj, na koncu ne ješ nič. Ja, to še. In to ne more zdržati. In to zdržiš mogoče 1 mesec, če ima zelo dobro volo. Ja, pa se pa vrneš nazaj. In se vrneš in še kile gor. Ja. Zelo pomembno je, da pač, če se odločaš, da izločaš določena živila, da veš, kaj počneš in da pač, kar ta živila predstavljajo. Ne? Kot sem že rekla, mleko, mlečne beljakovine so pač beljakovine z visoko biološko vrednostjo. Se pravi, jih moraš na nek drug način dobiti. Kar to pomeni, da ja, ti lahko brez mleka oziroma mlečnih izdelkov normalno funkcioniraš in imaš lahko zdravo prehrano, samo moraš te beljakovine z nečem drugim dobiti. Moja starejša hči se je odločila pri svojih 8 letih, se pravi zdaj 9, ja. Januar je pri 8 letih, septembrska je, se pravi leto pa še malo nazaj, da ne bo več jedla mesa. Jaz se sicer trudim, kot vesna mama se mi dala celo že 2x kri pregledovati, za doktor Flisovo sem bila na vezi, samo zaradi tega, da jaz sem sama s sabo pomirjena, da je z otrokom vse v redu in tako naprej, zaradi tega, ker sem na vsakem koraku od vseh babic, detkov in vseh slišala, da jaz nisem normalna, da to podpiram.
da ona rabi beljakovine, da ona rabi meso, da ona mora jesti meso in da... Ne? Nekateri bi najraje v kako omako noter zmleli meso, samo da bi ona dobila to meso. V glavnem, jaz sem to njeno prehrano nekako malo naštudirala, ampak je pa res, da jo ne morem imeti non-stop pod kontrolo, zaradi tega, ker v šoli to, kar oni jejo, jaz nijem pod kontrolo. Jaz imam lahko pod kontrolo njene večerje skozi celoten teden in pa vikende. Kaj bi vidve meni svetovali? Glede na to, da govorimo, da otrok potrebuje res ogromno beljakovin, oziroma človeško telo potrebuje veliko beljakovin. Kako se pa ona počuti? Ona se odlično počuti. Tudi njena krvna slika je bila BP. Pol je zazupat njeno instinktu mogoče, da je meso iz nekega razloga ne paše. Ne? Včasih je tudi... Tako da jaz poznam kar predvsem mladih, tako ko so izločali meso in čisto normalno funkcionirajo. Če so normalno prehranjeni z ostalimi pač nutrienti. Ko, ampak kako je zdaj pa s temi beljakovinami pa to? Se beljakovine so tudi v drugih živilih. Ne? Zdaj, če ona jajca uživa. Je. Super. A je stročnica? Je vem, ampak ne je vsak dan jajca. Ne je vsak dan fižola. Ne je vsak dan čičerike. Ja. Je, ampak no, se veš. Mislim... To ni pol tak problem. Ne? Problem je, ker res dejansko se nič ne je. Ne? Se ne je jajc, se ne je mlečnih stvari, se ne je zelenjave ne marajo otroc ponovat. Se pravi, ne, ona je ogromno zelenjave. Ne, ne zelenjave, ne mesa, ne nič in na koncu reče že mu bok. Ne? Zdaj, a ne, doskrat je tako. Mi rečemo se, a je v redu. Se, mi doskrat stvari občutimo kasneje. A ne? Težko, in to je, težko, to je tisto, kar je moj strah. To je zelo težko reči. A ne? Zdaj, vedno bojo a ne, zdravniki to odsvetujejo, a ne? Ker pač itak, zakaj odsvetujejo po moje, ne zato, da ne bi bilo možno na drugačen način, tudi brez mesa recimo, se čist normalno razviti, ampak je večja verjetnost, če še to vključimo, da bo manj stvari lahko narobe, a ne? V tem smislu. Ne? Zdaj, pustimo zdaj meso, mi govorimo o nekih čistih kosih, ne opredelana meso, a ne, ker tako. Potem ljudje to tudi malo pomešajo pa rečejo, ja, klobase, pa hrenovke, pa to, a ne, to ni meso, ki se ga priporoča. Pa mogoče bi se tle sam na linku tudi navezala, pa pač ti antibiotiki, ki so danes toliko prisotni v pač mesni industriji, a ne, to tudi ni v redu za organizem, a ne. Če se da dobiti pač meso, ki pač ni za antibiotiki. Pa se ga da? Ja, pač moraš najdeti sam določene vire in poskrbeti za to. Jaz mislim, da danes ni kompromisov več, ker živimo v takem času, da moramo poskrbeti za te stvari. Pač poskrbeti za svoje zdravje, a ne? Ne, absolutno, virusi, absolutno. Gle, na vsakem koraku nas bombardirajo tako z leve in z desne. In dejstvo je, da tako kot ljudje pravijo, vredno se boste, oziroma se boste vse strinjale, da je hrana 80%, vse ostalo je pa, ali kako? Kaj boste rekli? Absolutno. Jaz mislim, da je hrana najboljša kemoterapija. To je moje mnenje. Alenka? 80% od česa? Mislim, pravi recimo, da hrana je 80%, telovadba je pa 20%. Aha, recimo, če pa govorimo tako, o zdržovanju telesne teže. Recimo pa. Okay. Ja, ali pa... ne vem, počutja nasploh pa tako. Mislim, definitivno nikoli ne moramo toliko potelovaditi, kot kar lahko pojemo, a ne? In dejstvo je, da... To je fakt, ja. Mislim... Ti si moja pulca! Zgledna, jaz nekaj si s tebe bovavila, ej, halo! To je to! To je to! Tako da, tle v bistvu, kaj vse vpliva na zdaj na vzdrževanje teže, več faktorjev. A ne? Sama telovadba, tista ena ura na dan, niti ni to razlog, da mi to telovadimo zaradi tega, da mi zdaj pokurimo nekaj. A ne? Je več drugih učinkov, ki so pomembni, s katerimi mi stimuliramo tkiva, da se obnavlja in tako naprej. A ne? Kar se tiče same porabe energije, je pa ta net. A ne? To je ta v bistvu neklasična nezavedna telovadba, to, kar mi dejansko čez dan naredimo, a ne? Ko ja, rečemo, greš, ja. Ker rečeš, le, ona nikoli ne hod, nikamor ne hod, nič ne telovat, ampak le, ona ful je, pa se ne zredi. Ja, ampak ona vstane, šiba, gor, dol, gre peš po stopnicah, gre do trgovine peš, a ne? Skratka, in čez dan se ba je lahko nabere med, recimo, posamezniki tudi po 1000 kalorij razlike v te porabi. Vsakodnevnih. Ja. A ne? Vsakodnevnih opravil. A ne? In to je pomembno za vzdrževanje telesne teže. Sploh zdaj, ki je,
A ne, hrana je zdaj dostopna posod, kadar hočeš, lahko ješ. Včasih ni bilo tako. Jaz se spomnim, ko smo bili mi mehni. Imeli smo tisto malco v šoli, če ti ni bilo všeč, si bil lačen. Če ti kosilo ni bilo všeč, jaz se spomnim, ko sem bila takrat bolj zbirčna, jaz sem pač velika šla za kosilo iskati samo kruh. Zaradi tega, ker enostavno mi ni bilo všeč, potem sem pa čakala in jaz se spomnim, da sem bila, dokar ni bilo kosila doma, jaz sem bila velika lačna. Jaz ne vem, če so naši otroci zdaj lačni. Ja. Naši otroči, to moram biti in konstantno, se pravi, ni to, kar mi govorimo, to, kar si tudi prej ti začela, ki si meni rekla, ti si bila eno obdobje. Ne? Se pravi, da mi neko obdobje jemo, pa potem neko obdobje ne jemo, da pustimo telesu, da lahko opravi. To telo lahko opravlja tudi, če imaš ti obroke, če vmes ne ješ. Ne, da konstantno neki usta daješ. Ne? In tle se je pač tak življenje imamo. Hrano imamo dostopno, hrana je zelo energijsko bogata, fejs procesirana, kar pomeni, da ni vlaknina. Ne? In tukaj je potem ta začaran krog. Sam jaz bi pa tudi podarila eno stvar, ki se mi zdi zelo pomembna. A ne? Zelenjava je zdrava. A ne? Če želimo kaj spremeniti, prva stvar, ki je treba narediti, je treba povečati pač zelenjavo. Ampak ljudje to zelo napačno razumejo. A ne? Ljudje rečejo, aha, zelenjava je zdrava, se pravi, jaz moram zdaj res veliko zelenjave pojesti. In začnejo nenormalne količine zelenjave jesti, kar ni dobro. A ne? Preveč vlaknin ni dobro za črevesje, napenjate, prebavo nimaš, se pravi, treba je vse, je treba imeti neko mero. Spet smo pri uravnoteženosti. Spet smo pri temu, ker nobena stvar ni toliko zdravilna, da jo moraš ti, tudi dobre maščobe, da jo ti več, ki jo poješ, boljš bo. Ne. Vsega je treba imeti točno to, kot telo rabi. A ne? In tukaj je pa za vsakega posameznika pač to drugače. Jaz mogoče bi se navezala na pač pogled, prej, ki si vprašala, glede obrokov, ne? Koliko obrokov mama ne dana. Ne? Pa pač poješ to, kakor porabiš. A ne? Zdaj, nekateri imajo 4 obroke, nekateri 3 ali kakor koli. Jaz nekako probam učiti ljudi, da jejo 2 zajtrka zjutraj. Boš, ok, zdaj pač nekaterim ne paše jesti. Ampak saj tam do 9 zjutraj, daj nekaj pojej. Daj, če imaš rad sladko, daj pojej zjutraj sladko, ker ti ga bo telo čist drugače procesiralo, v 100% ti ga bo pač dalo energijo, ker zvečer ti ga pač ne bo, ne. Ne vem, daj mogoče pol jej kosilo, ali to ob 12, 1, 2, pač ne se fokusirati toliko, pa biti obremenjen pač na same ure prehranjevanja, ne, pač jej takrat, ko si lačen, pač imej tisto konstantno kosilo, jej pač ogljikove hidrate, imej čim bolj pisan krožnik, jej zelenjavo, jej beljakovine kvalitetne, jej kvalitetno meso, ne. Potem pa recimo pač popoldne, ko pač greš tam po 3. uri, si pa naredi solato, naredi si eno lončenco, naredi si nekaj, kar je lahko zate, da boš pač normalno. Se pravi, smo pri tem, kar so nas že v bistvu stari starši učili, zajtrk kot nazaj. Kralj, večerjo kot berač. Pejmo nazaj, ja. Ampak ti ne ješ večerja, ne? Ja. Aha, ješ? Ja. Aha, nisi bila, aha, si pa bila tudi včasih, probala da tistem nekem intermediate fasting, kar tole uri, tisto. Ne? Tole aha. Sem probala, jaz moram reči, da to meni ne deluje. Jaz sem zvečer bila tako lačna, a ne. Slabo spiš pol tudi, ne. Pač ne deluje mi in tudi, če je pa res, da se ne nažiram zvečer, a ne, to je pač treba ločiti, a ne, ker ljudje smo zelo radi gremo v ekstreme, ali nič, ali pa pol tis nenormalno, a ne. Jaz sem glih kontra, ne, jaz glih zjutraj do poldne nič, zvečer bi pa ob 11 pojedla, vola in pol, pa največja finta v tem, da jaz recimo, se jaz ne jem bedari zvečer. Kaj pa jaz poješ bedari recimo zvečer ob 11? Pa ne vem recimo, kdaj kakšne oreščke, ki je največ maščob noter, ne? Ja vem, ampak, a veš, kalorično si zagotovo naredim ogromno nekega vnosa zvečer, ne? Boljš to, kaj pa si imeš. Veš. Zvečer. Mislim, dejansko je, jaz tudi pri sebi sem opazila, da če sem tudi zelo, jaz zjutraj težko jem. Ampak jem. In kadar se potrudiš. Jem, se potrudim, tako bom rekla. In kadar zjutri jem... Ne? Ti tudi si ne znaš predstavlja, da ne bi zjutri jedla. A se tudi prsiliš? Jaz sem lahko cel dan brez hrane. Jaz, ko pridem v un moment... Zen. ne, ko pozabim, ko premagam tisto lakoto, pole za mene, tudi 3 dni sem lahko pol brez hrane. Mislim, ni to čist. Mislim, moram v bistvu, jaz se zjutri prsilam,
prav načrtno si zvečer reče, no, jutri bom jajca za zajtrk jedla, ostanem si naredim jajca ali pa ne vem, ali pa šejk ali pa smuti ali pa ne vem, neki. Si že zvečer določen za to, da slučajno ne bi jaz jutri pol sama pred sabo šla. Pa, ja, oprosti. Pa gre to, ja, oprosti smo. Ne, ne, ja. Ne, dejansko ja. Sem ugotovila, da kadarkoli jaz lahko, to se pravim, lahko zdržim tudi dve brez problema, brez hrane. Ampak kadarkoli zjutri jem, imam zvečer manj želje po hrani. In dejansko je to, je res. Ne? In zjutri ti, pač zakaj, jaz ne mislim, tako da vam reka, da zdaj zjutri kar poješ, ne gre v maščobo. Če biš ti zjutri pojedel eno torto, ne, to tok više kalorij, morajo nekam se shraniti. Ne, in se shranijo v maščobo, tudi če je to zjutri. A ne. Ampak pač glede na to, da mi zjutri, ki ostanemo, se predvideva, da boš pač cel dan nekaj okoli skakal, ja, da boš imel neko aktivnost, se pač te, ta, ta energija, mislim, se porabi. Več porabi, kot pa kot, seveda zvečer. Kot zvečer, ko se mi umerimo. A ne. Tako da, ampak vsem, se pravim, to je, fajn je, da veš, kaj dejansko se dogaja z določeno stvarjo, ki jo poješ v tvojem telesu. A ne. In zdaj za nekoga bojo taka navodila, da rečeš pač zvečer ne ješ, lahko dobrodošla, a ne, sploh za nekoga, ki mogoče dejansko cel dan preveč je. Ne. Ampak ni pa to nujno. A ne? Ni nujno, da zvečer, če ukinaš obrok, bo vse boljše. Nekateri so taki specialisti, da bojo znali tudi v tem, recimo, omejitvenem postu, bojo znali toliko pojesti, da se bojo še vedno redil. Ne? Ker pač tako ne, je. Ne, tako pa, ja. Tako pa to pa ne pozna. Ne. Ko pa z njimi? Pa res nekaj ne robe z njimi. To ne. Pa a veš, kaj rečejo, pač mi z določenimi pravili si omejimo to, ne, ne vem, ta vnos, ne? Se pravi, če, smo, če potegnemo eno črto, obstaja neka splošna priporočila, ampak je pa res toliko, tako kot si ti rekla, toliko, kolikor ljudi na svetu, toliko je pravilnih načinov prehranjevanja, pravilnih načinov gibanja, tudi konc koncev, ne. Ampak smo ne. Pa pogruntali, da je treba jesti vsega pomalem. Tako. To se strinjate obe. Ampak ne, vsega, pravi... vsega pomalem verjetno ne pomeni, tako kot smo rekli, kajzerce pa tortice pa tako naprej, ali... V bistvu se zavedati... Pomeni vse pomalem, da se to definirati. Kaj in kdaj jest? Tako ja. Se pač to vsakodnevno ja, no, zavedati. Pa ti tudi Pavlovo spečeš ja. Torto ja. Pa, ja, pa poješ. Seveda. Jaz jem Pavlo, jaz jem vse, jaz jem gluten, ja, no, jaz jem mlečne zadeve, jaz jem vse. No to. Ampak ni to, ne bom rekla, da je to moje glavno, kako bi rekla, vodilo v prehrani, da jem predelane ogljikove hidrate v vseh obrokih vsak dan. Pač ne jem jih vsak dan. A ne? Jaz se zavedam, kaj pomeni, če pojem bel kruh ali pa če pojem polno zrnat, a ne, pač vem, takrat, ker bom bel kruh pojedla, bom pač pazila, tisti da bom, dan pazila, tako, da, da bom tist dan pojedla, pač unesla, se pravi, kaj ima polno zrnat kruh, pač več vlaknin ima, več mineralov, recimo pa vitaminov, se pravi, moram to v drugem obroku unesti, a ne, ne morem pa zdaj reči, aha, se sem danes bom pojedla bel kruh, pa bom pa še malo od svrtga krompirčka pojedla, pa piščančka, pa zvečer bom pa še pojedla, ne vem. Šla McDonald's, ne ponovatko reče, se danes sem itak že zafrkala, danes sem itak že pojedla sendvič, pa gremo ne. Zdaj udri do konca, ne. Ne. To ni, ja, ne, takrat se je treba ustaviti. Tako. In te ljudje, ki ponovat nimajo težav, se znajo ustaviti. In znajo reči, ok, zdaj sem tri dni zafrknul, nič hudga, zdaj pa štartam, zdaj bo pa v redu. Ne? Tako da, pač, ne vem, to je moja izkušnja. Ne veš kaj, jaz tudi rečem ponovat, zdaj sem tri dni zafrknila, zdaj pa štartam. Sem, pol, sem pa še ta dan zamrknila, zdaj pa ne štartam. Ja, in potem ta štart traja že 40 let. Jaz sem skozi na štartni liniji. Kaj pa, če se recimo ozremo v nas, ki smo 35 plus, bom tako rekla. No, škaj najno, ne, jaz malo. Iz tedna v teden se manjša. Kaj slaba prehrana, recimo, če v 30-ih lahko naredi potem nam v 40-ih in 50-ih in tako naprej. Prej si omenjala osteoporozo, se pravi, če si podhran... Dobro si prej rekla, to da je. Nekatere, ki nam tudi na Instagramu, ki jih gledamo, zgledajo fit, so v bistvu podhranjene. Kaj vse to potegne za seboj? To je dejansko velik problem, ne? Zato ker marsikdo iz fitness industrije, ki je nam idol, ki je nam cilj, ki si želimo doseči, recimo, da je to nek
body, ki si ga želimo. To ni nujno zdravo. Ponovadi te punce velika sploh nimajo menstruacije. Kar pomeni, ja. Ne, kadar ti nimaš menstruacije, to pomeni, da je telo tako podhranjeno, da začne ugašati funkcije, ki niso najbolj nujne za preživetje. In to, da imaš ti lahko otroka, ni nujno za preživetje. Mhm. Telo se, v bistvu je tako podhranjeno, da rešuje samega sebe, na ta način, da ugašajo take funkcije, ki niso nujne. A ne? Najprej to začne. Seveda, to, je, to je v bistvu znak za alarm. Tako. In če ima punca, nima menstruacije, par mesecev, to je znak za alarm. Zakaj ni menstruacije? A ne? Se pravi, ti si že v tem modu, že v meni dobesedno. Tebe je telo ugasnilo z vse te stvari, zato ker ne more preživeti. In to, da se mi imamo v telesu kar nekaj zaloka, ne? To je tudi na nek način super, po drugi strani je pa to problem, ker ne vidimo učinke teh diet, ki jih počnemo. Ne vidimo jih, ker jih bomo videli čez 10 let. A ne? To je osteoporoza, to je pomanjšana mišična masa. A ne? To so vse zaloge, recimo mišična masa je zaloga beljakovin v telesu. In kadar mi premalo beljakovin zaužijemo, ne se velika ljudi reče, ja, ampak jaz pač ne jem toliko beljakovin, pa se ni nič narobe, se super se počutam. Ja, ker imaš dovolj zalog in telo črpa iz zalog. In enkrat teh zalog ne bo več, takrat se bo pa tkole, takrat bo pa tkole odrezal. In takrat nazaj te zaloge napolniti, to pa ne gre z enomesečno dieto. To so pa potem leta dela. Osteoporoza pa sploh ne moramo nazaj dati. Ne? Tle pa, ki enkrat začnejo kosti pokati, in večina ljudi sploh ne vedajo, ma. To se začne ponavadi ravno v menopauzi. Ja. Ravno takrat. En podatek bi rada dala. Po 50. letu, do konca življenja, si vsaka tretja ženska in vsak peti moški zlomi kost zaradi osteoporoze. Vsaj enkrat. Ja. A ne? In takrat, to so potem, to so že taka stanja, ko ti dvigneš kilsko vrečko. A ne? Pa ti poče recimo vretenc, ker ne zdrži sile. A ne? In tukaj se ni zahecati. In tukaj je podhranjenost lahko problem. Zanimivo. Se pravi, ugotovili smo zdaj v tem pogovoru, da vse ljudi tako tako ne moramo dajati pod isti imenovalec. Ne? Da vsakemu pač paše nekaj drugega. Rekli smo, uravnotežena prehrana nujno potrebna, zaradi tega, ker drugače se bo nadal. Zdaj, samo ponavljam, da vidim, če sem si vse prav zapomnila. Ti povzetek zdaj. Jaz naredim povzetek. Uravnotežena prehrana pod nujno, zaradi tega, ker drugače nam bo to na dolgi rok poznalo. In maščevalo. Maščevalo. Dijete takšne drugačne, levo, desno, gore, dole, se pravi, raje ne kot ja. Če želimo shujšati, moramo jesti v deficit. Ampak seveda ne na dolgi rok. Ne? Telovadba nujno potrebna, prehranska dopolnila, tle gledam tebe, zato ker se z njimi ukvarjaš, tako. Tudi nujno potrebna. So potrebna. So potrebna, nujno potrebna, ampak ne potrebe, za vsakega. Tako, glede na svoje potrebe. Ne na vzkrišu vse jemati. Ne na vzkrišu vse. Pa nekonstantno vse, ves čas. Tako kot je Alenka rekla, preverci krvno sliko in reči, ok, zdaj imam železa dovolj, ne rabim več železa imati, zdaj imam D-vitamina dovolj, ker ljudje v bistvu sploh ne vejo, da si grejo lahko D-vitamin kontrolirati. Ljudje ne vejo, da si grejo lahko hormone kontrolirati. Vejo samo za TSH, T3, T4. In to je to. Tle se potem zaključi, da si greš lahko določene stvari še kontrolirati. Ljudje tega sploh ne vejo, da te krvne slike obstajajo. Pa veš, kaj še ljudje ne vejo? Koliko pomemben je pH črevesja, koliko pomembna je absorpcija. Ker če mi nimamo dobro vzpostavljenega črevesja, se nobena hrana, kakorkoli dobro, zdravo jem in nobena prehranska dopolnila ne bojo mogli to kvalitetno absorbirati, kakor če bom jaz poskrbila, da bom imela ustrezan pH. To je pa pač treba skrbeti na dnevni bazi. Si pomagati s probiotiki, s kakšnim bazičnim praškom in tako naprej. Zanimivo. V glavnem, en urnk sestanke treba imeti sama sabo. Mislim, jaz še pridem kaj kvama na kak sestanke. Tako da predlagam, da date Rebeko Dremelj številko kar zdaj na blok. Ker se zna zgodi, da vaju bom malo večkrat poklicala v naslednjem tednu. Jaz se vama ful zahvaljujem. No? Ja, hvala, to je bilo res poučno in lahko bi do jutra zjutri govorila. Mislim, res vaju je bilo lepo za poslušati. Verjamem, da se bomo še kaj srečali, zaradi tega, ker sem prepričana, da bodo naše gledalke imele še takšna in drugačna vprašanja.
Tako da spremljajte Petro, spremljajte, kam gledam, v kjero kamero, razen se kot moram gledati, spremljajte Alenko, spremljajte Petro in nič, jaz upam, da so vam, nam rekla smo, kje je pomagale, kje jaz vam lahko sam pomagam, kak se imeti fajn. Kak biti pozitivno usmerjen in iz vsake stvari nekaj pozitivno potegnem. Hvala. Ja. To je to. Hvala vam. Hvala. Lepo se imejte. Čau.